Živijo. Klimatska naprava naj bi bila v električnih avtih pravi ubijalec dosega. Ampak je to res? Dajmo malo številke pogledati. Če vsaj imamo poleti, sredi poletja, ko je avto vroč, takrat na začetku klimatska naprava res porabi kar nekaj energije za to, da avto ohladi. In recimo podatek, ki jih nekaj imam, je to okrog 4 do 5 kW. Ampak to dela mogoče, ne vem, 15-20 minut, pa še to ne, potem pa pade ne na moč, na kilovat, mogoče 2. Tako da, če je poprečna poraba avta, recimo 17 kW na 100 km, bo to doprineslo dodatnih 10, morda 15% pri porabi. Tako da, evo, iz tega lahko izračunate, koliko več bo klimatska naprava pojedla. Zdaj pa pridemo do dveh zanimivih stvari. Prva je, ko stojimo v koloni. V tem primeru klimatska naprava od električnega avta jemlje energijo iz glavne baterije, tist kilovat, ki ga porabi in to je to. To je vsa umetnost tukaj. Medtem, ko pa pri navadnem avtu, akumulator zdrži mogoče 10-15 minut, potem mora se požgati motor, da začne delati alternator in tukaj poraba energije krepko večja na koncu. To je ena stvar. Se pravi, tudi če vi stojite 10 ur v koloni, bo pač poraba 10 kW in to je to. Kar pomeni, da boste ob recimo 60-70 km. Morda. Druga zanimiva stvar, ki je ta, da vsaj pri električnih avtomobilih ima klimatska naprava svoj motor električni, ne obremenjuje glavnega električnega motorja, kar je tukaj nesmiselno, in ima avto vse v bistvu celotno moč, ki jo rabi. Predvsem pri kakšnih manjših oziroma starejših modelih klasičnih avtov je klimatska naprava vezana mehansko na motor in ko ona dela, ima motor na koncu dneva toliko manj moči. In tam si se lahko odločil, boš imel moč ali boš imel klimo v avto poklopljen. Tako da imajo električni avti tudi neke svoje prednosti, ne samo slabosti. Ok, malo pade domet, ampak ni pa neka taka blazna drama, da bi človek zaradi tega rekel, aha, ok, ne vem, ne bomo se vozili s klimo, ali pa ne, zdaj ga se pa res ne splača kupiti avta. To je to, do naslednjič.